sem Štefan, sem bil na delavnici hipnoze pri Aleksandru Šinegoju. Priporočam vam, če želite izboljšati svojo samozavest, svojo odločnost, svoj pogum, narediti preboj na raznih področjih. Delavnica je super, sigurno vam bo všeč, sigurno boste dobili nova znanja, nove izkušnje, s katerimi boste lažje premagovali, mogoče kakšne ovire, ki ste jih imeli do sedaj. Jaz se počutim boljše in bolj odločno, samozavestno in sem zelo zadovoljen, da sem se udeležil te delavnice.